Dobar dan, bošči in lepo pozdravljeni, drage gledalke, spoštovani gledalci, pozdravljeni v oddaji Sobotno popovdne. Danes vas čaka kup zanimivih stvari v naši oddaji, vse tisto, kar imate radi, česar ste vajeni, seveda, Marjan Jerman s svojimi neobičajnimi zgodbami, pa zanimivi gostje, pa tudi kuhali bomo, jasno, kuhanje nikoli pri nas ne izostane. Kuhanje ima na televiziji že dolgo tradicijo, gotovo se čisto vsi spomnite legendarnega televizijskega voditelja, ki ga je v njegovih zvezdniških časih poznala tako rekoč vsa Jugoslavija in ki je imel tisti znameniti stavek na koncu kuharske oddaje, med drugimi vodil tudi kuharsko oddajo, na koncu dodamo še žlico vegete. To je seveda legendarni Oliver Mlakar, ki bo danes naš osrednji gost, zelo se veselim njegovega prihoda in imam jasno za to tudi nekaj treme. Tole so posnetki z oddaje Kolo sreče, eno od mnogih, ki jih je gospod Mlakar vodil. Prepričan sem, da gospoda zelo dobro pozna tudi naša Valentina Smej Novak. Ja, Valentina, živjo. Oliver Mlakar, legenda. Kdo se ga ne spomni? Kviskoteka. To so še bili tisti časi, ko smo pri televizijo vsi čakali in se šli, kdo zna več pa odgovoriti. Asociacije, osoba, ABC, ABC vprašanja. Super je bilo. Je bilo, ne? Pa tudi kuhal je, oziroma pomagal recimo pri kuhanju. Nekaj pa to? To pa tudi se spomnim, ampak jaz sem še bolj navdušena bila na tistimi časi kviskoteke. Kaj boš ti danes kuhala? Kaj misliš, kaj bi z tega človek napravil? Imam krajinske, imam krvavice, pa prosene. Poznaš prosene krvavice, kašnate krvavice, pa pršut, pa bakala, tako kukolina. Same masne stvari. Kakšni masne stvari? A niso masne? Z tega bom naredila eno najbolj popularnih sodobnih prigrizkov, ki jim rečejo tapasi. Zato, ker krvavice ne jemo samo mi, ne? Dobro, krajinske so samo naše, to vemo, ne? Ampak z njimi bom postavila take majhne zgodbice, take drobne, prigrizke, ki bodo ideje tudi za zdaj obdobje žurk prihaja, veš, december pa to. A, seveda, se ga že veselimo. Imela boš tudi eno gostjo. Imela bom gostjo, priznano modno oblikovalko, Almiro Sada, ki bo nekaj pokazala. Taki časi so, poglejte, moda, vsi si mislimo, drago je, nedosegljivo, ampak zakaj ne bi naredili kaj sami doma? Malo nam bo pokazala, kaj lahko, zdaj se to vrača, zdaj spet moderno, da delamo tako kot včasi. Veš, takrat, ko smo gledali kviskotekjo, ko nas je zvečer zeblo, smo imeli vsi pulove, ki nam jih je se štrikala. Lat mama, babica, jaz vem, moja mama tudi krasno štrikala in Almira bo nekaj pokazala, kako si sami naredimo modno torbo, eat bag. Prinesla tudi nagrado za nekoga izmed vas, namreč Valentina je zdaj že malo namignila, kakšno je današnje nagradno vprašanje, da sprašujemo po izrazu, recimo, s katerim označimo nekaj novega, s pridihom starega, bi rekli, s pridihom starega. Navdahnjeno od starega, ker zdaj v modo se vrača nekaj en trend, ki ga jaz ne morem povedati. Ja, ker ima dva r-ja, to je pomoč. In tole je, naprimer, taka kanglica, ki je kanglica, ali pa tile krožniki so krožniki, krožniki. Ta naslovnica je tako malo naslovnica, ne? Ja, skratka, to besedo iščemo. Če jo že poznate, lahko že zdaj greste na Facebook in kliknete, da vam še sobotno popovdne tam pravilno odgovorite. Če ne, počakajte, da pride gostja k Valentini, pa bo tudi ona morda dala kakšen namik. Sicer pa še to nagrada. Nagrada bo pa nekaj, česa si boste sami lahko dokončali, pa že celo mogoče dokončana eat back letošnje sezone delo oblikovalke Almire Sada. Bomo pokazali tudi pozneje, zdaj lepa je čas, hvala Valentina za enkrat, pripravi se na kuharijo. Mi pa se zdaj posvetimo rubriki Jermanovo oko. Takole, čas je za rubriko Jermanovo oko, Maša Podkonja, Korošec in Vasilij Vasko Polič, pozdravljena. Dobar dan. To je zadnji novembrski konec tedna, bliža se veseli decembra, je to mesec, ki se ga še posebej veselita. A vsekakor, to je en takih lepih lumbarskih mesecov. Vse je živo, vse je v barvah, jelke osvetljene. Pa veliko daril dobimo, a ne? Veliko daril pa ena lepa stvar v srcu. Romantika. Romantika, ja. A se ljudje decembra kaj manj kregamo, vi, ki ste odvetnica? Veste kako, to je tako mešano, ne? Ponavadi ljudje želijo do konca leta zaključiti neke stvari, tako da... Aha, malo gužva nastane mogoče so decembra. No, gužva imamo tudi pri nas, Marjan Jerman ne ostane brez dela, poglejmo tokratni primer. Vi zatrjujete, da ko so tukaj delali neka gradbena dela, da je začela pokati hiša, počuje portal in se vam nadela velika škoda. Kaj je s tem?
Ja, 4 leta so te gradbena dela se izvajali. Tukaj so kupali, 4krat so odprli, tukaj 5krat. Cesto so popravljali, kačem. Ja, kaj se takrat zgodilo? Ja, začel je ta portal je počel, do me je najbolj hudo. A kamioni so tukaj vozili, ne, in se vidko, kaj je. Kabel je bil strgan, žloto so zapeli, mislim, da je tudi malo pokala stena. Portal ste rekli? Tudi. Sem to mislim, da ni od kamiona, ampak od teh izkopov pa tega, ne, večkratni. Kaj so te izkopi škode naredili? Zato, ker so speakhammering kupali, potli z valarjem so to zaprli, pa z vibratorjem. In to ene 3-krat, 4-krat. Ne. Kaj se to hiša tresla ali kaj? Seveda, hiša se tako tresla, da... Kaj pa tukaj tale, ko vidimo tukaj to cesto nekaj razmetano, torej grezdeno, so tukaj kopali ali kaj? Samo tukaj je bil za telefon kopano, no, potem po tistem so pa začeli, ker niso dober prometa gor zaprli, prišel pa z šlepanjem, ne. In pač to je zdaj od poletja tak in... Zmeri slabšne, noter zateka voda. Ste se glede te odškodnine že kam pritožili? Napisal sem odškodninski zahtevek, že pred, mislim, da je že 4 leta tega, ampak ni bilo odgovora. Sam obljubil sem nek monitoring, da bodo poslali, da bodo to malo... Pregledali? Ja, ja, pa ni bilo nobenega. Je kdo prišel pogledati ali pa vam kdo odgovoril kaj? Nič. Edina moja napaka je bila, da nisem dal priporočeno, ker potle bi mogli odgovoriti. Kaj pa iz občine, ste dobili kakšen odgovor? Ne, nič. Nobenega odgovora? Ne. Pa se tukaj ste vendar sosedje, zakaj pa niste šli sami na občino? Sem šel ene 3krat, pa se nismo ne zmenili. Se ta škoda nadaljuje ali je potrebna nujna sanacija? Ja, to je to. Jaz mislim, da je bilo dobro poprat, ne vem, če to zdaj, ki je merna poka, verjetno, zdaj težko rečem. Povejte mi, kaj pa izvajalci, izvajalec, ki je to delo, ste mu kdaj rekli, da plača škodo? To je bilo izvajalcev več, tako da z vsakim šoferjem pa z vsakim izvajalcem nima smisla. Ne. Na občini Žužemberk trdijo, da vse poškodbe na hiši niso povzročili izvajalci del, temveč gre za zob časa pri stari hiši, kateri ni nihče dolga leta vzdrževal. No, mislim, da občina ni kriva. Mi smo pridobili izvajalce, ki so izvajali dela in karkoli je narobe, je lahko kriv izvajalec. Tudi takratne pritožbe, ki so bile podane izvajalcu, zadeva se še rešuje in če se bo dognala, bo seveda izvajalec to tudi popravil. Mislim pa, da občina tukaj nima nič. Seveda na tem delu, ko pa ulica dol gre, je pa širokopasovna zadeva, ki smo jo izvajali, ki je izvajalec izvajal. Vendar ni bil tukaj voza nobenega. Vkolikor se bo seveda pokazalo, da je karkoli krivega, bomo tudi preko izvajalca pritisnili. Mislim pa, da zadeva še ni dokončana, saj se vidi, da je noter še beton in seveda ni poasfaltirana zadeva. Gospod Plut pravi tudi, da je na občini poslal že dopise, pa nobenega odgovora ne dobi. No, dopise je poslal glede prvega dela, to pomeni portala na vhodnih vratih in to je bilo poslano izvajalcem in pa seveda tudi Direkciji Republike Slovenije za ceste, ker eni in drugi smo imeli izvajalce, ki se je seveda gradila cesta skozi naselje Žužemberka in ko bo zadeva čista, jasna in dognana, kdo je krivec, seveda bo tudi pritožnik oziroma sosed dobil svoje. Ampak to že dolgo traje pravzaprav sedaj. Verjamem, da, samo verjetno občina tukaj kakšnih posebnih vplivov na hitrejše reševanje nima. Vseeno pa vi ste bili naročnik tega dela tukaj.
naročnik širokopasovne smo bili in zadeva še ni zaključena in dokler ni zaključena je seveda gradbišče in v sklopu sanacije in prevzema gradbišča, ko bo zadeva zaključena, bomo tudi to prav gotovo sanirali. Ste imeli kakšen nadzor na tem, kako se dela? Soseda se je opozarjal, da za te vibracije tukaj, ki so bile povzročene, da pokajo stene in tako naprej. Bili in smo obveščeni, imamo tudi nadzornega za 7 občin, ki je enoten in ta nadzor prav gotovo je bil tudi obveščen o teh zadevah in mislim, da ve, za kaj se gre in upam, da bo to zadevo tudi ustrezno saniral, ko bo seveda predano gradbišče. No in kaj boste storili zdaj, če ne bo nič od tega, kar zahtevate? Bo se po televiziji. Ja, če imate tudi vi probleme, ki so za na televizijo, kam drugam kot na Jermanovo oko. Ja, takole, gospod Plut, na televizijo vam je uspelo priti, ne vem, če bomo zato tudi rešili težavo. Torej, gospodu Plutu poka hiša. To smo ugotovili zaradi različnih del, ki jih izvaja okoli njegove hiše na naročilo občine. Kaj lahko stori? No, najprej bi povedal, kaj ta hiša je. To je ena stavba, verjetno starejšega datuma, tako iz, jaz mislim, tako iz 19. stoletja, kaj tacga, ki je razglašena po občinskem predpisu za stavbno dediščino. Torej je pod spomeniško zaščito lokalne skupnosti v Žužemberku oziroma države. No, kaj pa se je dogajalo s to stavbno dediščino in kakšne ukrepe bi morali narediti, pa bo povedala Maša. Ja, jaz bi to upozorila, da sama starost hiše, sama po sebi še ne pomeni, da je to tudi, bom rekla, avtomatično vzrok za njeno takšno stanje, kot je. Prvo, kar se bi moralo ugotoviti, je objektiven vzrok za nastalo posledice oziroma stanje hiše. Tukaj se priporoča, da se pridobi ustrezen elaborat strokovnjakov. Druga stvar, ki je potem v nadaljevanju potrebna, je ugotavljati, kdo je odgovoren za takšno stanje. To se lahko splošno reče, da, splošno rečeno, so sicer načela, da izvajalec kot tudi naročnik del solidarno odgovarjata za eventualne škode, ki nastanejo tretjim osebam. Seveda pa je tu zdaj potrebno prvotno, kot sem že rekla, razmejiti med dvema vzrokoma. Lahko so to neustrezna gradbena dela, ali pa morda tudi, kot je gospod se mi zdi v prispevku navedel, tudi trajen promet z težjo mehanizacijo oziroma gradbeni stroji in posledično tresljaji, ki morda so lahko tudi pripeljali do takšnega stanja hiše. Se pravi, gospod mora najprej ugotoviti, kdo je pravzaprav vplival na tako stanje in potem ukrepati naprej. Tako. Samo še eno opozorilo bi pa res dala, da je samo dopisovanje za dopisi je neučinkovito varovanje svojih pravic. Pravica se ustrezno zavaruje šele za sprožitvijo sodnega postopka. Zakaj? Kaj ti zahtevki so podvrženi določenim rokom? Kaj pisanje navadnih pisem ni dovolj. Veliko je primerov tudi v medijih, recimo, ko se ljudje pritožujejo, da je zaradi del v okolici njihovih hiš, stanovanj, kakorkoli, nastala škoda. Kaj naj v takem primeru naredijo? V tem primeru morajo verjetno s kakšnim strokovnjakom ugotoviti, kakšna škoda je to, ali je to promet, ali je to hrup, ali so treslaji, karkoli je. In če to ugotovijo, naredijo seveda ob pomoči strokovne osebe, ene elaborat, ki ga pošlejo tako na naročnika kot izvajalca. Fotografije, poškodb ne bodo več. Tako, ne? To je tako. Hvala lepa za pojasnilo. Hvala vam. Zdaj je pa še ena zgodba, ki potrebuje pomoč, ampak za pomoč se tokrat obračamo na vas. Poznate našo humanitarno linijo in projekt Botrstvo, ki ga peljemo z Valom 202 in Zvezo prijateljev mladine Slovenije. In danes pomagamo družini, ki ima zares tragično zgodbo. Namreč 12-letni Maj živi v najemniškem stanovanju z brezposelnim očetom, sestro in
sedmimi brati. Najmlajši se je rodil s hudimi težavami v telesnem in duševnem razvoju. Nikoli niso nikogar prosili za pomoč, dokler ni bil pred 3 leti eden od bratov hudo poškodovan v prometni nesreči in zaradi invalidnosti ni zaključil šolanja. Drugi je komaj preživel nenadni srčni zastoj, nato pa je v istem letu nenadoma umrla še mamica teh otrok. In kljub brezposelnosti očeta in starejših otrok prejema družina zelo nizke socialne transferje in verjetno ni treba posebej omenjati, da so pogosto lačni, kaj drugega pa na kaj drugega sploh ne upajo pomisliti, kakšne druge dobrine. 09-09-33-093 je prava telefonska številka za pomoč tej družini. 1,25 evra vas bo stal en klic, muha se nam je prihitihotapila v studio, bomo zvozili tudi z njo. Zdaj pa nekaj oglasov, nikamor ne odhajajte, kaj ti po oglasih bo z nami Oliver Mlakar. Krat v Tuš klub akciji. Kupujte kar do 50% ceneje. Kraški pršut, mortadela z olivami, čokoladni pralineji in drugi. Vse do 50% ceneje. Tuš, vedno boljši. ur preizkušanja motorjev. 5000 dni ekstremnih testov. 2500 preverjanj kakovosti. In 365 nasmehov na leto. Novi Peugeot 301. Slušni aparati in svetovanje. Plačam. 1 euro. Izkoristite ponudbo kot še nikoli doslej. Za nove naročnike sedaj naprave že od 1 evra naprej brez dodatnih obrokov. Ali paketi top trio po polovični ceni. Več na siol.net poševnica storitve in na prodajnih mestih Telekoma Slovenije. Nega na prvem mestu. Podarite si najmočnejši internet. Kar 100 megabitov hitrosti v paketih Amis Optika. Prvih 8 mesecev zdaj za tretjino ceneje. Popust velja za vse Amisove pakete. Zato Amis ostaja moja prva izbira. Pokličite 080-2010. Zanesljivo Amis. Včasih moraš pogledati oddaleč, da vidiš pravo sliko. Majhna poraba, nizki stroški vzdrževanja, okolju prijazen. Fiat Bravo že od 10.990 evrov. Fiat, preprosto več. Pozor in akcija. Hitro do igrač po ugodnih cenah. Izpolnite vse velike želje vaših malčkov. Pikine ugodnosti na vsakem koraku. Mercator, najboljši sosed. Hvala Bogu, što danes, na žalost, bogovi gluhi za vse. Mi vam bomo skliklali tako čipko. Zgodba je kristalno jasno. Ja, viš da. Viš da. Majo, meni je tako hudo, ker si šel k njimi. Moja Slovenija. Nocoj ob 20. na prvem.
Znova smo nazaj in čas je, da se mi pridruži tokratni osrednji gost. Ni ga treba posebej napovedovati, je enostavno legenda med televizijskimi voditelji, čeprav pravi, da dan danes televizijo gleda bolj redko. Z nami je gospod Oliver Mlakar. Dobrodošli, gospod Mlakar. Dobar dan. Izvolite. Vidim, da niste sami. Ne. Kdo je to? To je Max. Max. Da. Ampak prej zunaj ste mi razložili, da ima še eno daljše komplicirano ime. Je, ima on pravo ime. On se v stvari zove Gentleman de Iliria. To mu ime je prezime, a mi ga zovemo Max. Max. Inače je svjetski prvak. U čem? V lepoti. To ni edini pes, ki ga imate, namreč ukvarjate se z rejo, vsi se tako reče. Ja, bavimo se pomalo, uzgojemo ovako hobistički. Mi imamo puno dvorište pasa, naravno imamo veliku okućnicu, živimo na selu. I ovako hobistički se bavimo uzgojem pasa, pa onda se ponekad dogodi da imamo ovako jednoga krasnoga koji osvaja velike titule i sad je recimo ove godine u Salzburgu u 5. mjesecu je bila velika svjetska izložba i on je bio među stotinu ovih malih patuljastih papar stolčnaucera, bio je najljepši, dakle najljepši pas pasmire. Posebno smo ponosni i moram još nešto reći, on iako se oštenio kod nas, naš je uzgoj, ne živi kod nas, on je pola Slovenac. Isto kao i ja. Kod vi, ja. Da, on se rodio u Hrvatskoj, a živi kraj Sežane u mjestu Lokev. A ja sam se rodio u Ptuju, a živim u Hrvatskoj. Tega marsik to ne ve, ne? Da se je Oliver Mlakar rodio na Ptuju, a potem se imate malo za Slovenca, tako? Ja, malo se onako, može se reći da imam taj nekakav osjećaj, da sam djelomično i Slovenac, ali u Sloveniji nisam živio. Mati je Dalmatinka, a otac je bio Slovenac. Zdaj si bomo tudi mi ogledali en posnetek zelo star iz daljnega leta 1969, ko je Oliver Mlakar v slovenščini nagovoril številno občinstvo ljubljanskih hali Tivoli. Poglejmo. Ne, bojte. Dragi Ljubljančani, dobri večer. Ja sam Oliver Mlakar, speaker televizije Zagreb. Vse tisto, kaj bi vam rad povedal, bi vam res rad povedal in v slovenščini. Namreč, sigurno mnogi od vas ne vejo, da sem rojeni Slovenac, ampak žal v Sloveniji živio nisem, a se veste, kako je z jezikom, se kar pozabi, ne? Se kar pozabi, ampak vsega še niste pozabili, ne? Ne, mojte, bolje da niste to pokazali. Ja izbjegavam govoriti slovenski. Ja napad sam rekao da sam Slovenac z napako, ne? Miša Molk mi je rekla da takih nema. Slovenci nisu s greškom. Jer ne govorim slovenski, ne? Nije bila situacija da sam mogao naučiti. Max, budi dobar. Kud bi ti išao? Lahko se je, Max, malo sprostinu leže. Zdaj, ko sem vas napovedal, sem rekel, da televizije ne gledate prav po gostu. Celo v nekem intervjuju ste rekli, da je gledanje televizije izguba časa. Zakaj tako mislite? Mislim, takrat, ko ste ustvarjali televizijo, verjetno ne bi tega svojim gledalcem rekli. Ne, onda sem stalno govoril, morate gledati televiziju. Sad, kad si še ne radim, govorim da ne morate gledati. Pa ne, to je stvar izbora čovjeka. Ako nema drugoga posla, onda mu dobro dođe pogledati nekakav televizijski program. A inače, mislim da se vrijeme može i bolje iskoristiti ne gledajući televiziju, pogotovo ako čovjek ima neke hobije, ako ima nešto što ga zanima u životu, onda je to možda malo i gubitak vremena. A pa tako, ko sedite tule pred kamerami, vas nič ne zagrabi nostalgija, da bi spet počeli tisto, kar ste pravzaprav vse življenje počeli? Moram reći da me ne hvata nostalgija i izbjegavam i ovakva gostovanja. Vrlo rijetko se odazivam na pozive. Ne znam zašto sam došao kod vas. Nam je veliko čast da ste tu. Hvala lijepa. Moram reći da sam dosta zasićen sa tim poslom, jer ja sam gotovo 50 godina bio vezan uz radio i televiziju, tako da sam uistinu onak, moglo bi se reći. Iako ne mogu se ni potužiti, jer ja sam u tijeku svoje karijere imao puno zadovoljstava i puno uspjeha i moram biti zahvalan Bogu, ako se tako može reći, što sam imao mogućnost da radim taj posao koji je pomalo neobičan, ne svakidašnji, ali je jako lijep i stalno sam
dosta toga lijepoga doživio. Kakšen gledalec pa ste, ste strogi? Recimo, ko gledate kakšno oddajo, razmišljate o tem kako bi vi kaj drugače naredili? Da, jako sam strog. Možda ne u tom smislu ja bi to drugačije, nego jednostavno neke stvari me smetaju, ali neću o tome govoriti jer brundanje to je karakteristika starih ljudi, a ja nisam star pa neću brundati. Sam vas hvala uprašati kako mi gre do zdaj. Prosim? Kako mi gre z vami do zdaj? Jako dobro. Oh, hvala. Jako dobro. Ja. Čestitam. Pred vama je budućnost. Sami smo minili 50 televizijskih let. V tem času se je zamenjalo marsikaj, tehnologija, uredniki, tudi gledalci, druge generacije so prišle. Vam je uspelo ostati. Zakaj mislite? S čim ste osvojili gledalce? Pa ne znam, možda sam imao sreću u životu. Ja, kad sam počeo raditi na televiziji, odnosno prvo na radiju pa na televiziji, onda je nije bilo konkurencije, imao sam mogućnost napredovati, imao sam puno šanse koje su mi bile pružene i znao sam ih iskoristiti. I onda kad sam jednog dana zauzeo svoju poziciju negdje u tom poslu, onda sam je uspio zadržati evo, na neki način. Ne znam čemu da to zahvalim, ali eto, bilo je dosta uspješno. Danes pogosto slišimo da je televizija vse preveč dostopna, da lahko kar kdorkoli že se preizkusi v vlogi voditelja. Kako je bilo pa takrat? So bili dolgi, težki preizkusi ali so vas kar vrgli v vodo pa plavajte? Ja, uglavnom je bilo tako. Iako bilo je dosta i rada, radilo se dosta ozbiljno, nije baš svatko mogao doći pred kameru i raditi što hoće. Ne? Da je bilo je mnogo oddaj, po katerih se vas gledalci spomnijo. Večinoma seveda kvizi, pa tudi kuharska recimo oddaja s tistim znamenitim stavkom še žlico vegete na koncu. I jedna žličica vegete, tako. Da. A se vam zdi, da so vseeno kvizi tisti, ki so vas najbolj zaznamovali? Ja, recimo? Naravno, naravno. Kvizovi so bili jako popularne emisije, jako gledane i neminovno je i onaj ko je radio kviz bio jako popularan. Tako da sam čitav niz godina u ondašnjoj zemlji, u državi ondašnjoj Jugoslaviji, a kasnije u Hrvatskoj, osvajao nekakve nagrade kao najpopularniji, kao evo, tip koji dela na televiziji. Kviskoteka, zdaj si bomo pogledali čisto kratek insert in zene zelo, zelo stare kviskoteke, uvodna napoved. Da. Dobro večer, poštovani posjetioci, dragi gledalci, dobrodošli. Ovo je 73. kviskoteka, 20. Ja, to je bila kviskoteka, ampak vi ste vodili celo prvi televizijski kviz v tedanji Jugoslaviji, če se ne motim. Poziv na kviz. Poziv na kviz. To je bil prvi kviz televizijski. Je, to je bil prvi kviz. Mislim, da je to bilo negdje 65. godine. U prošlom stoljeću, naravno, govorimo. Ja, ja. Ne, moramo se vratiti dosta natrag. Ne? Ja. To je bio prvi kviz u ono vrijeme sa Jasminom Nikić. Anton Marti je to režirao, ali bila je to jedna serija od nekih 4-5 emisija, ali to su bili počeci, to su bili temelji budućih kviz emisija, kojih je bilo puno. Jako puno smo radili sa Beogradskim studijom, a zagrebački urednici kviza, autori kviza, Lazo Golužaj i Miro Mahečić su bili na neki način pioniri te vrste programa kod nas u Jugoslaviji pa i u Hrvatskoj. Ali kasnije su došle i neke licence od nekih stranih televizija, autora i tako dalje. I to je sad sve više se radi na tome. Maks, nekada je zdaj malo dolgčas, ne? Ja, malo mu je to. Če se obrnete proti našemu odru, bo se tam zagledali tri krasne dame. Da? Namreč obudili bomo spomin na igro detekcije. To je bila zelo priljubljena igra v kvizu Kviskoteka. In danes boste vi v vlogi tekmovalca, če se strinjate lahko. Da. Ja. Dobro. Bomo šli kar približno tako, kot je to tedaj pred leti izgledalo. Prosil bom osebo A, da se predstavi. Pozdravljeni, moje ime je Nina Pušlar in sem ena najbolj priljubljenih pevk v Sloveniji. Lepa oseba B. Pozdravljeni, moje ime je Nina Pušlar in sem ena najbolj priljubljenih pevk v Sloveniji. In še oseba C. Dobar dan, moje ime je Nina Pušlar in sem ena najbolj priljubljenih pevk v Sloveniji. In Oliver Mlakar ve, da ima zdaj minuto časa, da izpraša naše dve osebe. Da. Aha. Evo vidite, Max je već krenuo i dao neki signal. Bravo, Max, dođi, bravo. On uvijek je dobra družba. Je, to je uvijek dobra družba i uvijek ima dobar instinkt. Ja. Koja vam je pjesma koju najradije pjevate? Osoba A. Pesem Dež.
Pesem, dež. Dež, kiša. Dobro, dobro. A osoba B? Najraje pojem vsi pesem Sličeno srce. In osoba C? Jaz pa pojem vse pesmi rada, najraje pa jaz tudi najraje pojem dež. Aha. Še 25 sekund. Još 25 sekund. Mm-hmm. Lahko še kaj vprašate, ali že veste odgovor? Ne, ne, ne. Mi se s nami malo pomognete. S čim pa naj pomagam? Čekajte, kaj ste počeli pjevati osoba A? Profesionalno pri svojih 17 letih. Osoba C? Oh, pojem, odkaj vem zase. Glasba je moje življenje. Dobro, in osoba B? 25. maja leta 1999. Tako, minuta je potekla, minila, hvala lepa, in zdaj se bo treba nekako odločiti. Max, kaj ti misliš? Pa ja bi se možda odlučio za osobu B. Zakaj? Nemam pojma. Oseba A, ne pri vas, bom začel pri osebi C, da ne bomo od začetka vedno. Ste vi Nina Pušlar? Jaz sem Valentina in v sobotnem popoldnevu skrbim za kuharsko kolumno. Ja, oseba B, ste vi Nina Pušlar? Jaz bi bila zelo rada Nina Pušlar, predvsem zato, ker je mnogo mlajša od mene. In na levi strani je Nina Pušlar, Bernarda Žaren in Valentina Zmenovak, pa prosim, če se nam pridružita na našem odru. To sta zveda naši kolegici z televizije. Ma ja vam moram reči, da sem je odba znal. Bernarda Žaren in Valentina Zmenovak. Vi ste gotovo želeli, da bi bila igra bolj razborljiva, pa ste se malo jacali. Nina bo ostala tam, ker se bo pripravila na svoj nastop. Max je odmah rekao, Max je odmah sugeriral odpor. Je šel k Nini, ne? On je odmah išao k Nini, ne? Ja sam to znao, sam tio da bude malo ovako zanimljivije. Oliver Mlakar je tu, a se ga spomni. Tebe sem malo, Valentina, že na začetku prašal, ne? Jaz sem vas čakala, ob četrtkih je bilo, ne? Da. Ob četrtkih in smo doma tekmovali. I vi ste čekali mene. Ja. Nisem znao, još je to. Bernarda? Jaz sem vas tudi čakala, potem sem pa obupala, ker sem vedela, da se boste s kakšno drugo poročili. Valentina, povej, kaj misliš, Oliver Mlakar je ustvarjal kuharsko oddajo ob vseh drugih. Ja, on je... Obstajajo danes celo kanali, kjer 24 ur na dan samo kuhajo. Zakaj je kuhanje že toliko časa tako popularno na televiziji? Jaz mislim, da kuhanje je primarna človeška dejavnost, ne? A jaz mislim, da je nekaj drugega, ampak okej. Smo to, kaj jemo, ampak tudi po zaslugi gospoda Oliverja Mlakarja se je to kuharija počas iz nekega početja, ki ga počenjamo na skrivaj, postala javna, se je odprla ljudem. Včasih je bilo še nekako, tisto, kaj kuhamo, smo skrivali, potem samo končna jed je bila velika prezentacija. Prav kuharske oddaje so pa to naredile, da je postal zanimiv sam proces, užitek tega, užitek odkrivanja okusov, ker s tem se vsi vsak dan ukvarjajo, prej ali slej se ukvarjamo s tem. Pa ne, stvarno ta mala naša emisija, jeli, sa Karapanđom, to je bila prva takva emisija na televiziji. Ona je otvorila vrata, recimo, drugim kuharskim emisijama. Danas ih ima jako puno, ne? I vi radite danas isto, jel tako? Malo kuhanja. Tako da, a to ljude jako zanima, ne? To je jako zanimljivo. Ja se sjećam tih emisija. To je išlo četvrtkom na večer, ne? A u petak ujutro sam išao na plac, obično sam ja bio taj koji je kupovao namirnice i svakog petka ujutro su me na tržnici u Zagrebu, na tržnici Dolac, su me zaustavljali domaćice. Joj, gospod Mlakar, a koliko ste stavili tamo onoga češnjaka? Kaj je to bilo, ne? A pa vi znate kuhati u resnici? Ja. Kuhate doma za ženo? Da, nemojte me to pitati. Ne, ne znam kuhati. Nešto, mama, dobro, znam kuhati hrenovke, recimo, znam. Pa jajce na oko. Jaje na oko. A znate kako se kuha hrenovka da se ne raspukne? To sigurno ne znate. Do vretja? Da. Potem se jo pa pusti, da se 5 minut še obaja, tako nekaj taj delaj. Ima jedan jednostavni recept. Ja. A to je da izvadite prije nego što pukne. Evo, to si velja za pomnit. Bernarda, kuharske oddaje verjetno niso tisto, kar najraje gledaš po televiziji. Rada gledam. Obožujem Valentino. Se učimo nje. In glede na to, da je zdaj gospod Oliver Mlakar povedal, da ni treba biti najboljši kuhar, zato da imaš lahko kuharsko oddajo na televiziji, pričakujem, da mi kaj ponudijo. Valentina, še ti mi povej, katero televizijsko oddajo ti najraje gledaš? Dobra ura v ponedeljkih. Najraje gledam dobro ura v ponedeljkih, včasih sem pa najraje gledala kviskoteko. Jaz pa znam, jaz sem za kvisk
diskoteko, sem si prilagajala cel teden temu. In jaz sem ostal z dolgim nosom, kaj ti oraja sobotno popoldne je tista, ne, to pa ne gledam, to sem pa zmej tukaj, to bi mogla gledati. To se govori o prošlom stolječu. A, ja, tako. Prošlo stolječe, zdaj. To pa pri nas doma gledajo. Gospod Mlakar, v kateri vlogi ste se vi najbolje počutili? Ko ste recimo stali na odru pred številnim občinstvom, vodili kakšno prireditev, v kvizu, kuharski vdaji? Pa, obično sam se u kvizu dobro osjećao, dobro sam se osjećao i pred velikim gledalištem, jer sam u mladosti kao student malo i glumio, pa tako da imam taj nekakav, možemo reći, neku sigurnost scensku i tu se obično dobro osjećam. A pogotovo je to lijepo kada jednog dana imate neku razinu, kad vas ljudi vole, kad osjećate da vas ljudi vole, kad dođeš pred ljude, pa kad te pozdrave pljeskom, onda imaš još neku veću sigurnost i onda je to ugodan osjećaj. Je to, Bernarda, tudi pri tebi tisto aplauzi, tisti stik z občinstvom, ki je tam, ki se takoj odziva? Jaz mislim, da preveč biti navezan na aplauze ni dobro, je pa ta stik z občinstvom res tisti, ki ti da energijo. Aplauzi so pa lahko včasih tudi umetno sproducirani. To je točno. Valentina, mi te bomo zdaj poslali v kuhinjo. Tam v naši oddaji sodiš. Če pa ti bom zmagal. Mi bomo zdaj z veseljem gledali in poslušali. Namreč v živo bomo slišali drugo nagrajeno skladbo s strani občinstva na letošnji slovenski popevki. Na našem odru, na klavirju Alešo Grin, Stiški kvartet in Nina Pušlar. Ko si mlad, se ti zdi, da v sveti na dlani leži in brezkrno verjameš ljudi, ki so ob tebi. Pride čas, ko spoznaš, da v resnici jih sploh ne poznaš. Ko jim gledaš iskreno v oči, veš mali ne. Kdo še verjame? Brezplačno dobi. Pride čas, ko spoznaš, vse kar šteje je to, da imaš. Ti ob sebi nekoga, ki zna te ljubiti srca. Kdo še verjame? Pušlar, Stiški kvartet in Alešo Grin, Nina, živjo. Živjo. In živjo fantom, seveda. Nina, zdaj le je pred vrati december, bo delovan. Ja, jaz mislim, da bo upam, no. Mikrofon imaš, jaz sem hotel, da ga bej bližno. Ja, dobro. Še enega. Dva. Deloven torej, veliko koncertov. Tako. Danes pa še en poseben, čez nekaj ur, dve uri. Ja, res je. Vsi skupaj, tudi Stiški kvartet, se z mano odpravljajo domačo Ivančno Gorico. Tam prirejam veliki koncert in
Že zelo se veselim, mislim, da bo poseben večer in tudi vsi lepo vabljeni. Aha, še lahko pridemo. Ja, absolutno. Prav. Uspešen koncert in hvala lepa za obisk. Hvala. Nina Pušlar je bila tole. Hvala. Jaz pa sem zdaj znova pri mojih dveh gostih. Oliver, kaj pravite? Vam je bilo všeč? Jako. Lepa pjesma in lepa pjevačica in lepi glas. No, da boste lahko še večkrat doma poslušali, to je zgoščenka slovenske popevke 2012, tudi s to skladbo. O, sjajno. To je sicer to lažilna nagrada, zato ker niste uganili pravega odgovora v igri detekcij. Če bi uganili, bi vas televizija Slovenija gotovo povabila na Havaje ali še kam. Imeli smo nekaj pripravljeno. Povejte, kakšno glasbo sicer recimo radi poslušate? Je to domača, vaša, hrvaška popularna glasba, kaj druge? Ma jaz, ja jako malo u stvari slušam glazbu, ja upalim radio i onda ga on svira. Onda kad mi se nešto ne sviđa, onda ga gasim. A inače, baš nekakvi specijalni ukus nemam. Volim možda popularnu, recimo, talijansku glazbu, popevku, recimo, talijansku kanconu. Imeli ste pa tudi eno redkih priložnosti, a ne da ste vodili verjetno največji glazbeni festival na svetu, lahko rečemo, to je bila pesem Eurovizije v Zagrebu leta 1990. Kako ste takrat, 90-tega, ne? Kako ste takrat Hrvatije sprejeli to, da ste zmagali na Eurovizije in da je Eurovizija prišla k vam domov? Ja, to je naravno bilo veliko zadovoljstvo in veliko iznenađenje. Nekako mala jedna zemlja koja se tamo pojavila kao outsider, jedan put je grupa Riva osvojila prvo mjesto i naravno da je to bilo veliko zadovoljstvo, ali je to bio i onda veliki problem. To treba organizirati, ne? Trebalo je to onda i raditi na tome i potrošiti dosta novaca i tako. Ali mislim da smo to dobro speljali. Moja kolegica Helga i ja smo bili voditelji. Mislim da je Toto Cutugno tada pobjedio sa pjesmom u Evropi, In Sjeme. Svi Slovenci samo zato še nismo zmagali na pesmi Eurovizije, ker ne želimo imeti tako velikih problemov. Z organizacijo takvega dogodka. No, ko je Oliver že omenil tudi sovoditeljico Helgo, si poglejmo, zdaj to je kratek odlomek z otvoritvene slovesnosti pesmi Eurovizije takrat. Poštovani gledalci, dobro večer. Greeting you in Serbo-Croat. And they also speak in French and English. Dobro večer i dobro nam došli u Zagreb. Bonsoir à tous et bienvenue à Zagreb. Good evening and welcome to Zagreb. Comme vous avez vu, notre ami Eurochat vient justement de s'éclipser, de s'enfuir de la scène. Il est allé se préparer parce qu'il a encore beaucoup à faire. En effet, avec nous, ma charmante collègue Helga et moi, il va vous présenter ce programme qui réunit ce soir l'Europe musicale. Ja, tako se je z francoščino izkazal Oliver Mlakar. Dakle vam to, pa to ne vam ni ja. Danes je vse na YouTube. A je na YouTube? Razkrita. A ta francoščina je bila samo ta namen, ali sicer ste že prej znali? A je, je, francuski. Govorim pomalo, italijanski, to su u ostalom jezici koje sam studirao, tako da se tu osjećam dosta dobro, ali dosta smo morali raditi na tome, nije to... Određeni scenarij je bio potpuno precizno. Je trebalo sve reći što je bilo napisano, nije bilo šale i tako. A bi rekli da je bil to vrhunac vaše televizijske karijere, ali samo pač en del u tej zgodbi? Da, ne mislim da je to bio vrhunac. To je bio ovako vrlo odgovoran posao, jer je dosta ljudi to gledalo po cijeloj Evropi. Ali to je bio festival kao festival. Dakle, nije nekakav posebno zahtjevan posao. Meni je bilo svakako puno teže, odnosno prvo mnogo kompliciranije raditi kvizove ili neke druge emisije koje iziskuju od voditelja puno više sposobnosti nego najaviti neke pjesme. Bernarda, pesem Eurovizije, to bi bil izziv, ne? Vodila si jemo slovensko pevko kot druge festivale, to bi bilo nekaj, kaj praviš? Boš moj sovoditelj? Samo zato sem te to vprašal. Sprejmem. Samo še zmagati moramo, kot si rekla že prej. V ponedeljek je Nova dobra ura z Bernardo Žar, nova oddaja. Upam, da jo spremljate na naši televiziji. Ja, povejva, da dobra ura poteka od ponedeljka do petka. Vsak dan, ne samo v ponedeljkih, ne da ne bo pomote. Da poleg mene ob torkih oddajo vodi Milica, oziroma ne, ob torkih jo vodi Jasna Krlič, vrek ob sredah Milica, ob Preširen, ob četrtkih Andrej Hofer in ob petkih Aki Hasegava. In že veš, koga boš zdaj v ponedeljek gostil.
gostila? Ja, se zelo veselim. Gostila bom igralca Borisa Cavazzo, potem pisatelja Tomaža Letnarja in pa tudi igralko, pevko, šansonjerko Laro Jankovič. Bomo pa klepetali in modrovali o ljubezni. O ljubezni? Ja. Oliver, bi rekli, da je bila televizija ljubezen vašega življenja, ali to pa niti ne? Pa ne. Dobro, na kraju se neće potužiti. Bilo mi je lijepo. Ja sam zadovoljan sa onim što sam napravio i mogu reći da smo se televizija voljeli. Na kraju se baš nismo rastali u velikoj ljubavi, ja ne znam zašto. Ali to je prošlost. Nećemo o tome. Upam, da žena zdaj ne gleda. Sem mislil, da boste njo tudi kaj omenili ob tem vprašanju. Ljubezen življenja. A pa ljubav, pa to ne treba posebno naglašavati. Še nekaj me je zdaj prešinilo. Pravzaprav ne poznam dobrega odgovora na vprašanje, zakaj bi nekdo ustvarjal televizijo. Kaj je tisto, kar, Bernarda? Jaz mislim, da je prav, da damo prednost gospodu Mlakarju. Što ste htjeli pitati? Šta človeka tjera, da radi televizijo? To pitanje bi se moglo... U čem je to zadovoljstvo? Pa to bi se pitanje moglo postaviti za sve ostale djelatnosti ljudske. Zadovoljstvo je možda u tome što napraviš nešto što mnogo ljudi gleda i ako si napravio dobro, onda je to veliko zadovoljstvo ako imaš dobar odaziv i dobre kritike. Jaz mislim, da za vse velike ljubezni se je nesmiselno spraševati, zakaj so. Preprosto zato, ker so, ker tako čutiš v srcu. No, jaz upam, da boste, Oliver, še veliko zadovoljstva doživeli v svojem življenju. Si ste še mladi, a ne da? In tudi tebi, Bernarda, vse dobro želim. Hvala, da sta prišla. Ne, pa ne boste rekel, da sem še mlada. Još samo hoću nešto napraviti, a to je da Max pozdravi svoje Snješku i Damjana. Ovo je jedan poseban pozdrav za Snješka i Damjana. Ovo je njegov prvi nastup na televiziji. A, nam je u čast. Odlično. Hvala lijepa obema še enkrat. Vi, dragi gledalci, seveda ostanite z nami. Namreč že čez nekaj minut vas čaka kuharska kolumna z Valentino in tudi danes nagrajujemo. Povezali smo vprašanje tokrat z nečim. Torej, iščemo izraz za nekaj, kar je novo, ampak vsebuje elemente ali pa je navdahnjeno z nečim starim. In nagrada je mamljiva, prinesla jo bo Valentinina gostja že čez nekaj minut. Pravlična dežela igrač v Tušu. V novem katalogu igrač poiščite ideje za vaša darila, kar do 50% ceneje. Tuš, vedno boljši. Halo, a mi bo uspelo zmanjšati stroške v podjetju? Prvi korak ste že naredili, saj Telemachova telefonija prinaša velike prihranke. Pa še zaston internet. Kako ste že rekli, da vam je ime? Mi smo Telemach Solutions in krčimo vaše stroške. Pokličite nas. Moj rod. Slušni aparati in svetovanje. Spet je tu Big Bob, najtežji paket v Sloveniji. Vsak mesec 1000 minut in 1000 SMS-ov vsa omrežja za samo 9,90 evra. Zagotovi si jih do konca leta. Govori najceneje, govori Big Bob. Stoodstotni italijanski paradižniki in skrbno izbrano meso. Barilla Bolognese. Pestra izbira omake za užitek vsak dan. Barilla. Govori najceneje tudi z Bobom na kartice. Po prvih korakih hitro pridejo prve želje. Že veste, kako jih boste izpolnili. Pri nas ste vedno le korak stran od široke ponudbe igrač po ugodnih cenah. Mercator, najboljši sosed. Kompleksom Imunaktiv za krepitev otrokove odpornosti. Ima pomarančni okus, mua, za otroke od enega leta dalje. Aroma, ki vas odpelje. Santana, skrivnostno dobra kava. Baby, here I come. Baby, I'm sweet now. I'll be starting.
Vie Ledma Autos. Doživite edinstven vikend. Z novo Opel Moko. Več na opel.si. Sledite Šparovim nizkim cenam in prihranite še več. Ob nakupu svežih postrežnih in zamrznjenih rib iz naše ribarnice vam kar 25% vrnemo na kartico. Špar. Najboljše razmerje med kakovostjo in ceno. Sodobna družina. I'm so happy to be here for you all so I can take the blame for all your crap. Isn't there something you want to share with your mommers? Don't call yourself mommers. Don't most kids drink soda? Who knows what they do? Oh, you're so nice to me. Look, come on, a minute ago, they were babies. No, we're driving. And soon we'll all be dead. What are you doing here? Why are you looking at that shovel? Why? Priljubljena ameriška humoristična nadaljevanka jutri ob 17.15 na Prvem. Danes bo pa kuharija precej jesensko-zimsko navdahnjena. Ampak kuhariji bomo prišli šele čez nekaj minut. Danes vam zagotavljam, da se boste v tej vdaji gotovo naučili kaj koristnega, tudi če vas kuharija ne zanima. Z mano je moja prijateljica, zelo dobra prijateljica, ki zna tudi kuhati, ampak je med drugim profesorica na fakulteti za modo in modna oblikovalka. In midve z Almiro, jaz njo občudujem, ker je ženska, ki zna iz nič narediti marsikaj. Med drugim zna recimo narediti iz nič najbolj it torbico te jeseni, ki dobra plat te it torbice je ta, da ne samo, da ni zelo draga, skoraj zastonje zato, ko si jo lahko naredimo sami. In to nam bo danes Almira Sadar pokazala. Se spomnite tiste pradavne veščine kvačkanja. Almira, kakšna je pot do torbice, pa ti kot modne oblikovalke, se pravi, zdaj si lahko modo naredimo sami, ali kaj? Ja, lahko si tudi sami, kaj naredimo, ročno delo postaja vedno bolj popularno. Ne gre samo za to, da si sam kaj narediš, gre tudi za to, da uporabiš neko svojo kreativnost ob tem, da si sam lahko zmišljuješ sproti in nadgrajuješ svoje znanje in kvačkanje. Sigurno je ena taka tehnika, ki se da zelo na enostavn način naučiti in potem se da iz njega. Ampak to je malo retro. Je to retro? Je, malo je retro, ja, retro je, predvsem zato, ker je bilo toliko časa pozabljeno, ker smo toliko časa vse kupovali, nač sami delali, veliko pozabili, zdaj pač treba spet obuditi znanje na to. Točno to, v bistvu nas navdihuje to, ker so včasih naše babice počeli, kaj smo včasih skupaj počeli pred gledanjem televizije, ne? Ja, zdaj, a mi pokažeš ti, ker jaz mesec nekaj umetnost kvačkanje v tem, da se moraš lotiti. Ja, rabiš. Rabiš kvačko, rabiš volno ali pa prejo. Jaz, na primer, imam zelo rada debelo kvačko, pa debelo prejo, zato, ker če je debelina večja, potem pomeni, da je tudi hitrost večja. A to, ka mene to zmeje mušno, ka tam so kvačkali in potem so nakvačkali toliko prtička, ne? Ja, prekrasni so tisti prtički drobni. Ampak s tem bo šlo? S tem gre pa strašno hitro. To vidno nastaja. Ko bova klepetale, boš videla, kaj bo se nastalo. Resno, ka jaz sem zato upala, veš, s kvačkanjem, ka ni šlo nikamo. Kuharija, to se potem nekaj naredi, ne? Čeprav tudi tu rabim drobne ročne sprednosti. Daj, pokaži mi, prosim, tisto, pri čemer sem jaz padla. Prva zanka. Prva zanka, to je bilo, čist prve zanke, naprej mi je že šlo, ne? Ampak pri prvi zanki se mi je pa ustavilo. Prva zanka je verižna zanka, ne? Začneš tako, da pač nasnuješ. Verižna zanka, to je strokovni izraz. Prva in potem pač nadaljuješ. Kaj, samo možno si naredila? Ne, v bistvu greš takole, pa takole, pa takole. Takole, pa takole, pa takole. Pa nadeš prvo zanko. Ok. No, pa naprej. Naslednja pa ti kar skos potegneš. Potem pa naprej, tako, ja. Aha. Jaz sem pa zdaj naredila prvi rez. Prvi rez bo v pršut in sicer bom vse pripravila si sestavine, zato, ker danes bom jaz iz te obilja slovenske, krepke, pristne, kmečke hrane naredila nekaj zelo, zelo sodobno zvenečega. Reče se tapas, ma meni sodobno, pri nas je sodobno zveneče. To so taki španski mali prigrizki. Jaz trdim, krvavica je naša. Naše krvavice so najboljše. Prekmurju imamo krasne krvavice, ki so kaštate in na Štajerskem. Imamo tudi izvrstno krajinsko, ampak danes bomo to postavili v en drug kontekst. Dobilo bo ta sodobni prizvok mini prigrizkov, ki jih lahko zdaj strežete na vseh teh bodočih, prihajajočih decembrskih zabavah.
In to je v bistvu taka umetnost, kako iz enega para kranjskih ali pa iz enega para krvavic narediti že kar nekaj malega za pojez, eno fajn, veselo, decembrsko družbo. To je kako iz te krvavice, ki jo sicer smo zmeraj v skušnjavi, da bi jo potisnili v pečico, pa bi bilo konc, ne, narediti neko jed, ki je malo drugačna. Preprosto specimo jo v ponvi. Zmeraj sta dve poti. V ponvi razgrejemo oljčno olje, v drugi ponvi pa tudi oljčno olje, v katero dodamo malo česna. Potem že kar nastaja, se meni zdi tam, ne? Evo, česen lepo že cvrči. To je pa tudi olje že fajn vroče. Krvavico pa razrežemo na tanke rezine. Takole. Ne na tako zelo tanke, no, da nam ne razpade. Z njo se bo marsikaj zgodilo, ko bomo jo položili na vroče olje. Takole. Takole. A, tam pa tudi česen že zadišal. V česen pa dodamo špinačo svežo. Glasna ta špinača. In med tem pečemo te rezine lepo na olju. Tudi skašnate krvavice, v bistvu je to kontradikcija, krvavica pa je iz kaše. Tudi skašnate krvavice narežemo lepo na tanke rezine. In jo položimo na olje, da se lepo hrustljavo zapeče po obeh straneh. Se vidi, ko so te krvavice v naravnem črevu, pa je kar malo elastično tole, tako. In lepo pečemo. Med tem tole špinačo pomešamo. Mlada špinača na ognju ne rabi kaj dosti. Dvakrat jo obrnemo pa je. Evo, ona je povedala svoje, nikaj je ne mučimo preveč. Zelenjave nikaj ne mučimo preveč na olju, če je taka sveža, lepa mlada. Zdaj pa imam tu popečene kruhke. Na vsakega od njih položim malo špinače. Tako. Ta špinača vsa diši po česno olju in po zdravju, zdaj pa, da ne bo preveč zdravo, to nadgradimo s popečenimi koluti krvavic. Vse krvavice so tudi pravzaprav zdrave. To je kaša, dobro, svinska kriče so krvavice, priznamo. Ampak okus je pa dober, ne? Takole. Še na drugi strani. In položimo češ tale špinačni kruhek. To je, to bo spreobrnili tudi tiste, ki recimo, da ne marajo krvavic, ne? Zato, ker smo pa kljub vsemu Slovenci in nismo Španci, bomo pa na tako, čez vsak košček take afnarije s krvavico ali tapasa s krvavico, položili eno ali dve rezini kisle repe. Almira, je to tudi ena taka ročna spretnost, yeah, takšen tapas, yeah, ha? Krasno je, prav občudujem te, kako narediš tole kompozicijo na kruhku. Med tem, ko sta dva tap, pa kaj ti že, skoraj cel cega si že splatila? Ja, celega še ne, pa gre pa zelo hitro, zato ker imam veliko kvačko in debelo prejo. Tudi jaz sem danes zelo hitro spekla krvavico, priznajte. Kaj pa lahko naredimo s krajinsko, ne? Krajinska, to je naše gore list klobasa, spoznamo jo potem, da je zašpiljena lepo z leseno špiljo. Joj, Almira, med tem, ko jaz spečem en kolut krvavice, ti zaštrikaš za pol tepiha. Pa za tri četrt torbice. Krajinsko narežemo lepo na kolutke in ji preobrnemo, pokažemo na njeno večplastnost. Vržemo jo na oljčno olje in potresemo s papriko in s pikantnim čilijem. In naenkrat to več ni krajinska, ampak čorizo, recimo, ne? Lahko bi rekla temu, da je to čorizo že skoraj. Ali pa kulen. Odvisno. Evo, to lepo se gori. Tako, v bistvu so krajinske, nikaj jih ne zanemarjamo. Res so vse stranske in ne bodimo prepričani, da jih je zmeraj nujno treba jesti samo kuhane ali pa samo kuhane z repo ali pa žganci, čeprav so take tudi zelo dobre. Zdaj lahko se z njimi tudi včasih malo porafnamo, pa jih imamo za osnovo, pa še fajnje, ker so ekonomične, ker lahko iz njih nasitiš marsikoga. Potresamo z rdečo papriko. In odvisno od tega, kako zelo si želimo zapoprati, začiniti življenje, potresemo še s čilijem. Mislim, da meni to šlo takole. Takole. Presodimo, koliko bodo zmogli, ampak povem, nikar ne bote preveč obzirni, ker krajinska je krepka jed. Med peko jih lepo mešamo. Ampak zdaj, na kaj bomo položili tole krajinsko? Prejšnje krvavice smo položili na kruhke, na špinačo. Tole krajinsko bomo recimo položili na tako solatko iz belega fižola,
ki bomo zato, ker smo španski in tapasi so španski, dodali rdečo papriko in čisto malo balzamičnega kisa. Taka ideja za napol praznično predjed bo narejena. Samo do vilcu poiščem. Misliš, da bo tole? Poglej. Krasna zgleda, super. Samo s krajinsko bo še boljše. Aj na vrh tega daš pa krajinsko. Ja. Ko so kolutki popečeni, tako da dobijo to hrustljavo skorico rdeče paprike, jih lepo zložimo čez solatko. Takole. In to je v bistvu lahko postavite na mizo kot predjed, potem pa gledate, kdo je najbolj fin in kako se ljudje lotijo tega. Ne, to je prav super hrana, se mi zdi za zabave, pa potem se lahko vsak odloči, kaj mi je bolj všeč, krajinska ali fižol. Jo, Mira, veš, kaj je problem pri teh tapasih? Meni je najhujši problem to, ker to gre sicer res vse hitrej, ne? Ampak je pa neskončno. Ogromno dela, pa veliko različnih mora biti. Tu se meni zdaj že recimo praži čebula za naslednji tapas. Zelo, zelo drobno se sekljano čebulo, steklasto popražimo. Naredili bomo krokete namreč, krokete s prašutom, bešamelom, ki je za osnova tako eno gosto testo, ki bo podobno paljenemu testu. In pri tem testu, tako kot pri vsakem podobnem testu, spet odločajo sekunde. Ampak sreče pa ne odločajo miligrami. Meni so všeč taki recepti, da ne odločajo miligrami, ne? Da tako malo od oka. Ampak enkrat, ko te krokete probaš, jih zmeraj znova hočeš jesti. Zdaj bom jaz dodala tej popraženi čebuli, ki jo kar v precejšnji količini oljčnega olja pražen, moko. Kar moke. Veliko sem moke dodala, ne? In bom to skupno popražila. Bom pa dolila mleko, da bo dobila zelo gosti bešamel. Ste videli? Najlepše pri bešamelu je, da zelo mojstrsko zveni, ne? Pa zmeraj rata, pa vsi ga imajo radi. Dobro, ta je z čebulco je malo drugačen. Takole, v bistvu je bešamel en puding brez okusa. Puding, ki mu nismo dodali vanilija, ampak sem mu tokrat dodala čebulo, pa še kakšno začimbo. Mater, imaš gostega. Ja, pa to ni gosto, to je zdaj v bistvu ratalo paljeno testo. In ko tole testo začne tako pobirati stene od posode, ne, potem je narejeno. Vidite, da se takšen tanek filter ustvari, tole pa rata tako gladko, svilnato. Gledaj, ta pasarija, to je taka modna muha hrane, ampak je dobra modna muha. V modi tudi obstajajo kakšne modne muhe, ali so bolj smeri? V modi obstaja vse in smeri in modne muhe in trendi in stili in moda je pač stvar, ki se nenehno spreminja, če se ne bi spreminjala, če si ne bi vedno zmišljala kaj novega, ne bi bila to, kar je. Ampak meni, veš kaj, meni je všeč, ker vidim zdaj, da več ni zdaj samo dovolj, da zdaj si moderno oblečen, ker to zdaj itak vseeno, lahko si moderno oblečen, ne glede na investicijo. Meni se zdi zdaj fajn, da lahko ti tudi z modo nekaj sporočiš o svojem odnosu do sveta. Recimo, kupuješ organski bombaž. Sem slišala, da za bombaž porabijo največ pesticidov, za vzgojo bombaža se porabi največ pesticidov. In največ vode za beljenje bombaža, ne? V bistvu je moda že nekaj časa taka, da lahko z njo sporočaš. Ne? Z njo sporočaš, v bistvu je to nek tak vizualni jezik. Lahko poveš, tudi če ti ni do mode, to skozi oblačila poveš, ne? Mogoče pa v današnjem času, pa ko ni tako močno izoblikovanih teh trendov, je pa ta stil v oblačenost, prav ta stil, ki si ga vsak sam ustvarja, še toliko bolj izraziti. Skozi ta stil ti pač poveš, kar si misliš, kako doživljaš okolico, družbo, čas. Tudi, če si nič ne misliš, recimo, ko lahko hodiš kot darker ali kot emo, ne? Ali pa Če si kot emo, potem misliš kot emo, ne? Ja, no, ja, seveda. Vse, kar misliš, ne? Si to, kar nosiš, pa kar misliš. Če bomo mi nosili tako reto torbico, bomo pomenili, da imamo odnos do tradicije. Da, če smo si sami naredili, to pomeni, da imamo odnos do ročnega dela, da smo nekaj časa uložili v to, da smo sami si naredili, mogoče bomo imeli tudi drug odnos do tega. In s tem, ki sem jaz zdaj bom sama naredila krokete, ne, pomeni, da imam odnos do, recimo, do tega, da probam iz ene plemenite surovine, ki je recimo prašut, ki sem ga zdaj zelo nadrobno sesekljala, in sir, ki bo tudi prišel na riba not, bom probala narediti nekaj še bolj nasitnega in všečnega. Ole, poglej, Almira, jaz tudi rabim ročne spretnosti, zato da zdaj naredim iz tega pulpeta, ampak me testo je k sreči tako lepo lepljivo, ne? Samo tako delam z njega. Skratka, z tega paljenega testa, moka,
pražena čebula olje, ki smo mu dodali na kocke narezan pršut, nariban sir, zdaj naredila take krokete, ki bodo kle počakali lepo do končnega cvrenja in pohanja. Vsak bo še šel lepo v posteljico iz jajca, v posteljico iz moke in drobtin, tako kot se pravo pohanje spodobi, ampak to je prigrizek, ki ne bo nikoli ostal na krožniku, kadarkoli ga boste naredili, če danes za večerjo ali prihodnji teden za zabavo. Bom pa še naredila še ene krokete, ker ta posel mora biti velik in to je strašen pritisk na kuharco. Tile bodo pa imeli za osnovo zmečkan krompir in not bom dala bakala. Veste, kaj je bakala? To je tista riba, ki jo jemo decembra. Suha riba, bakala se tolče in pol rata taka majonezasta stvar. Zato jedce rabi samo suha riba, ki se ga tolče, ki se jo tolče lepo z oljem in malo česna. Jaz bom v krompir, zmečkan krompir, bom dodala kar vrsta bakala. Tega recepta seveda, to je tipičen španski recept kroketi z bakalajem. Dodala bom eno jajce, takole, krompir ne sme biti prevroč, tudi če je sveže zmečkan, in moko, koliko moke. Delate kdaj njoke doma, ali pa knedle, ali Mira, ti delaš knedle? Ja, slivove, marelčne. Pa narediš krompirjevo, to se delimo, ali delaš krompirjevo testo ali skutno? Včasih krompirjevo, včasih skutno. Aha. V bistvu za krompir rabim več časa, nekaj ga je treba najprej skuhati, zmečkati, ja. To pa... In koliko krompirja, pa koliko moke se da krompirje, to nikoli človek ne ve, toliko se da, da ni preveč. Ne, to jaz isto, tako kot ti. Meni moja mama prej, da manj moke doda, boljše bo. Se pravi, nikar pa to predolgo ne. Pacajmo, ne, pač ko se zmeša, v enem trenutku se predamo, roke si pomokamo in tudi tu oblikujemo lepe take podolgovate. Ti so pa podolgovati, a to je pomembno, pri tapasih šteje oblika, te so okrogli, tile so pa podolgovati. In jih takole lepo delamo s fajn pomokanimi rokami, prav? Zdaj v naslednji fazi jih pa odspremo. Zdaj veš, Almira, vem, zakaj je dal Almodova filmu naslov ženske na robu živčnega zlomaka. Če so te tapase pekle, so na robu živčnega zlomaka, tega je velik krat. Je, malih stvari. Zdaj pa prihaja naslednja runda. Vsakega lepo povaljamo, te sem povaljala v jajcu, moki in drobtinah in ocvrla, te pa kar takole damo not. Ti, a sve se mi da tako kot dve senjoriti iz Almodovarjevega filma, ha? Iz filma, malo... ja, sam ti kuhaš, jaz pa kvačka. Ena kvačka, jaz ena histerična nori po kuhni, ne? In v bistvu delave tapase, ne? Kdo bi si mislil, da je življenje lahko tako neskončno filmsko, ne? Pa tako nobenega cirkusa ni. Ti Almodovar pa že ni dolgo kakega filma napravo, ha? To pa res ne vem. Zdaj, na Ljubljanskem festivalu ni bilo nobenega njegovega. A ni bilo? Ne. Mogoče pa na knjižnem sejmu kakšna fajn knjiga. Kaka knjiga. To je zdaj ravno zdaj v Cankevem domu. Znači, pogledajte, takole to lepo se pohaj, mogoče to je res ideja, kaka še za danes zvečer. Mišli, da boš danes tudi zvečer se kdo tega loto? Ja. Jaz bi se takoj tako dobro zgleda. A no, to je pa že tudi nekaj, ne? Ne vem, če imam sestavine, ko jih je toliko treba. Pa ni treba, to je samo moka, krompir pa bakala. Aha. Veš kaj, življenje je preprosto. Pa zakaj pa ne bi, ne? Zakaj pa ne bi enkrat vse te koncepte obrnili na glavo? Na mesto krvavic, v bistvu iz krvavic narediš tapase. Na mesto krompirjevega pireja not zamešaš bakala. Na mesto krajinske, v bistvu jo preobraziš čorizo. In iz česa? Iz enega traku bombažnega? Skvačkaš cekar. Veš kaj, obrneš na glavo te koncepte modne, te modne diktate. It torbica mora biti draga, veliki logotip mora biti na njej. Kaj je to? To je it torbica tega leta, ne? Lahko. Jaz vas izzivam, ne? To je zdaj tudi izziv, da se pustite navdahniti od retro. Zato, ka kvačkanje to je retro. Tvoja mama kvačkala? Ja, seveda je kvačkala. Moja babica, mama. Tudi jaz, ko sem bila mala, sem kvačkala. Pa kaj je že zdaj takega? Ok, lahko kvačkamo. To sem zdaj pokazal. Pletemo lahko, ok, štrikamo, se naučimo še te veščine. Lahko se leto za Božič končno lotite potice, ne? Kaj še lahko naredimo? Lahko, ti se ene okraske znaš narediti? Okraske se dajo delati iz papirja, iz nitk, iz ostankov. Ampak zdaj, če jaz, ki sem takšen kramp, kad tega ne znam, a jaz kakšna šansa, da se to naučim, da mi mogoče celo profesorca to pokaže? Absolutno ne. Če znaš vse to, ne, to ni treba. Lahko prideš k meni na delavnico, v studio, pa te naučim. Kje? Kako v studiju? Pa to lahko kar vsak pride? Jaz sem tvoja prijateljca, jaz lahko pridem, ampak zdaj ne bi me nekdo gleda. V studiju imamo delavnice ročnih del, kjer se v bistvu učimo vse te tehnike, ki jih spet nekako oživljamo, vse te
tehnike, ki smo jih počeli, ročne tehnike iz naših mladostih. In to, kaj gledam, www.almirasada.si in tam vse to zvem. Tam se zveš. Malo pa to tudi v tvoji novi trgovinci v centru Ljubljane lahko vidim. Okay. Veš kaj, jaz sem brala eno pravljico, ne? In ta pravljica je govorila o enem sinu enega kralja, ki je bil zelo moder kralj, dober pa moder kralj. In ne, o hčeri tega kralja. In ta hčer od tega kralja je imela enega snubca, ki je bil zelo bogat in vse tako, pa je pravil kralj, ne, ti si danes bogat in si snubec moja hčer, ampak tako dolgo ti je ne bom dal za ženo, dokler se ti ne naučiš ene veščine. In šele, ko je ta snubec prišel, pa povedal, da zna ples košare oziroma nekaj ročno delati, je pravil tako, ker šele zdaj si ti... In to se mi zdi, to je spet ta en globok nauk, kot imajo pravljice, da se moramo kaj naučiti, ne. Veš, jaz pa včeraj vdaji sicer naredim zmeraj tudi bilanco na koncu, ampak danes se ne bom nič z bilanco hvalila. To posode, ker za te tapase smo porabili kar velik posode, ampak smo upam tudi, da bomo razveselili marsikoga. Se bom pa hvalila s tole bilanco, ne. Poglejte, koliko je ratalo, daj se razgrni. Se pravi, kje smo? Na polovici torbice? V bistvu na polovici, ja. To gre res zelo, zelo hitro, ampak to predvsem zato, ker je ta preja tako zelo debela, ne. Jaz v bistvu vzamem trak, to ni volna, ampak je kar trak in s tem gre res zelo, zelo hitro. To je izziv tudi vam. Naučite se ročne spretnosti. Boste videli let, to bo boljše naslednje. Valentina živa. Danes je pa prišla na svoj račun. Še eno žensko sem imela tu, ženski čvek, tako naprej. Veš kaj, najbolj zabavno je, ko lahko ženske skupaj kvačkamo, štrikamo, tvitamo ali pa kuhamo. Jaz ne moram reči, kaj ste ve vse zmožne delati. Veš kaj, to je, smo bile ženske na robu živčnega zloma, smo bile tudi visoke pete, ker zato, ker je vse špansko. Čeprav tukaj ti dekoracija ni ravno uspela. Kako meni, pa to je najlepše tako. Lahko pa? No, lej, vse v redu, važno, da je dobro za pojest. A se vam zdi, da tu dekoracija, to je pač tako, kot je dobro? Koliko kranskih klobas si uničila za tapase? Niso njih prav veliko, to je res lepo, ker so izdatne, veš ti tapase. Ta tvoja gostja, ne, ki je kvačkala... In bo do konca skvačkala isto torbo, boršo, ko ste mu reče. In to bo zelo lepo naredila, zato ker je modna oblikovalka. Naredila za nekoga izmed vas, ne, predvsem za drage dame, to pride v poštev, predvidevam, ne. Ali pa za gospode, če bojo dali za darilo. To bodo sploh veseli, takega darila bo vsaka vesela. Spraševali smo vas danes, kdo, ne, kako... Kako se reče temu, da je nekaj navdihnjeno... od nekdanjimi rečmi in prenešeno v današnji čas. Skratka, izhali smo besedo retro. Vsi tisti, ki ste to napisali, ste imeli prav tudi vintiča, ne, recimo pride oboštevam, ampak mi nekako govorimo slovensko tu. Ne, vintič je prav staro. Retro je pa prav tako, da je retro navdahnjeno. Sprav retro. Ja, lahko pa tudi vintič, saj smo široko gledamo. Tisti, ki je bil iz žreba in pravilno odgovoril, je zdaj le objavljen na naši Facebook strani. In, a to je torba kaj za natrk ali tudi za vmesno? Ne, to je torba, s katero lahko... Ženske vemo, kaj imamo, kakšen odnos do torb imamo. Torba mora iti not vse, pa še malo. Da potem ni še najdete in... In iščemo, iščemo in ravno na dnu so zmeraj ključe. Daj, moraš probati enega. Boš žrebal? To je kaj? Bakala. Ta je krompir bakala. Tele so pa testo, nasekljam prašut, pa sijo. To po moje tudi rad ješ. Jaz smo tudi probali. Jaz sem vse rad jem. Se lahko jejo z rokami. To je fajn, pa saj vilce ne umažete. Jaz bom rekel adio. Gledal tem, da lahko potem jeva, prav? Ja. Ok, hvala, da ste bili z nami. In naslednjo soboto jasno, ko bo že vesel december, se ga veseliš? Zelo, zelo se vesel. Meni je december najljubši letni čas, zato, ker takrat se pa sploh v kuhnji ječijo lonce in ponve. In tudi v veselem decembru jasno bom vsako soboto z vami. Hvala za danes in nasvidenje še 7 dni. Čau.